Najpre začnimo s predstavitvijo sodničnega para, tukaj je Ozren Bačković in Palačković. Delegat na tekmi je Robert Krašna. Poglejmo zdaj postavo gostujoče ekipe Genin Zagorja. Številko 6, Neli Irman, 7, Nive Sahin, 8, Janja Rebolj, 9, Kaja Voglar, 10, Pija Ugrin, 12, Andreja Perič, 13, Iza Bratec, 15, Teja Ferfolja, 16, Pija Golob, 17, Manca Jeglič, 19, Nataša Lepoja, 30, Ivana Ljubas, 51, Marija Obradović in številko 88, Neža Steble. Trener Genin Zagorja je Bojan Voglar, pomočnik Jože Jeglič, vodja moštva Janko Fonin, fizioterapeut je Luka Piškur. Navijačice in navijači, ljubiteljice, danes bomo začeli malo drugače pri Krimu, ker igralka številko 16, naša vratarka Miša Marinček praznuje okroglo obletnico svojega rojstva in menedžer vodja ekipe Jaka Kravanja in bo v tej priložnosti voščil za taj jubilej. 20 let ima Miša Marinček. Sedaj pa začenjamo naprej z uradno predstavitvijo domače ekipe Krim Mercator. Kapetanka številko 8, Tamara Mausar. Številko 3, Manca Jurič. 6, Ekaterina Čečkova. 7, Alison Pino. 10, Lara Hrnčič. 12, vratarka Sergeja Stefanišin. 13, Mirjeta Bajramovska. 17, Elizabet Omeredje. 18, Nina Zulič. 20 Alja Korin, 21 Alja Jankovič, 22 Sanja Gregorc, 23 Polona Barič in številko 71 Beja Ivanovič. Trenerka Krim Mercatorja je Marta Bon, pomočnik trenerke je Jure Šterbucel, menedžer, ja smo že povedali, vodja moštva seveda Jaka Kravanja in tukaj je še fizioterapeut Andrej Potrata. Tako končana je ta predstavitev, seveda vam želimo veliko športnih užitkov ob spremljanju te tekme. In krimovke, kakor so tudi žrebave.
Začínajú s napadom. Tá sodníka Mirko Palačkovič in Ozem Baskovič. Uno!
Krupni zadetek, Neli Ilman. Rezultat je zdižan na 3-2 v 5 minuti. Zadnjega gola, Janjo Repolj. Obramba je pobila
Vratajte Andreje Perić. Vratarke za golje. Vratih pri Grimonu, pa obramba Miše Malinček. Današnje slavljenke. Za autobu premagala Miša Malinček. 430 je gol dosegla Ivana Ljubas. Opomin pa za igralko, ker ima številko 22, Sanja Grigorc. No, piskaš v pis do matora, no. Drugo si bi pa fajn pisa, kako v pis deje, no. Številka šest, opomin za Neli Ilman. Neniža, jo, škoda, no. Dobar, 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 dobar. Vrak, ej! Povišela tretji zadetek Elizabet Omerig je številka 17. Številko 30, Ivana Ljubas, v vratih pa Miša Malinček. Uspešna pa Ivana Ljubas, tretji zadetek, prvi 7 metrov. Sete,
Изключена Штемилко 30 Ивана Любас. И тури по вас најстроже казана пикмин за климатов извоја капитанка Штемилко 8 Тамара Маусер. Тамара Маусер успешна резултат е повишен на 10:8. Кримок е па зиграл кој вече на паркету мале дворане, тука е на столицах. Попеляла уводство Кримоке за 3 голе предности, 11:8. Трети завитек Тамаре. Борба за всяко жодо. Ще 15 секунди пар за изключено игра около Заголя. Забива па трети забитък Мирина. Елизабет Омериге, четвърти завитък и Милтон Мора на зърцево тренерия Заголя, не и Заголя, Бојана Вобларя. Штемилко 21 за Кримовке Алия Янкович. Кримов!
To je bila tretja obramba Andreje Perić pri Gedini Zagorja. Še 12 minut do konca prvega polčasa. Kjer Krim vodi 14-10. Za Krim. Tudi v drugo pa uspešna 4:30 Ivana Ljubas. 4 zadetki te igralke. Miša Marinček pa vrati Krima. Tretja obramba Miša Marinček. Thank you.
ajde, gremamo put, ajde, ajde. Izključena igra u Krški Liko 22, pri krivu Sanja Gregorc, trite mesto Žeka Zentokat izvaja Neli Irman, na vratih pa Miša Marinček. Neli Irman, četvrti zadetak Neli Irman. Zabitek pa kapitanka Klima Tamara Mausar, rezultat je povišen na 16:12. Uspešne Klimovke klub Timo da so zigral komanj na igrišču. Sodnika pa sta dosodi da najstrožjo kazen, četvrto za Zagorje. V igro se vrnim, da je izključena Krimovka Sanja Gregorc. Poglejmo, če je v četvrto uspešna Miša Marinček ali pa to bo ponovno zadetek Zagorjan, drugi 7 metrov. Irman. Krimovke se daje v polni postavi, vodi Alison Pino. Leta podaja Alison Pino do minute Bagamovske in to je zadetek. Za Krim drugi zadetek minute Bagamovske po podaji Alison Pino. Marija Obradović, tako se je tudi ona opisala mesterke. Gin i Zagorja. Dobro, da počne sad pa še 3 minute. Poglejmo, če bodo Krimovke v tem napadu uspešne. Izključitev pri Zagorju in tudi pri Krimu izključeni igralki. Sta pri Krimu 4:13, Mirjeta Bajramovska, pri Zagorju pa je to 4:06, Neli Irman.
danes razdoljiva borbena tekma. Avram, ajde, ajde! Dvih ekip, najboljših ekip v slovenskem prvenstvu. Thank you.
Hančić, drugi zadetek. 22 proti 17, pa vodi Kripek, kakor proti Zagorju v drugem polčasu. Zagorjanke je zigral Koman še slabo minuto. Miša Marinček pa do Elizabet Omenegije in šesti zadetek za Plosekano, pa Miši Marinček, odlična podaja Miše Marinček. Še Mariče, napadu pa Mirita Bajramovska, uspešna pa tudi kolica Miše. Tri za golju, Pija Golob. Šesta, sedemletovka za Zagorje danes, tukaj v Stožicah, ljubiteljice in ljubitelji, pogledamo, kdo izvaja. Številko 30, četrtič sedmih metrov za Zagorje Ivana Ljubas, šestič pa v vratih Miša Marinček. Uspešna Ivana Ljubas in sedmi zadetek in to pa četrti sedmih metrov. Nadaljuje z igro, pomaga ji fizioterapeut Klim Mercatorja Andrej Potrata. Potem zadetek iz druga, smešna številka
15, Teafel Folia. Bila pa je to 10. obramba današnje Slavenke. Miše Marinček. Miše Marinček, osmi zadetek pa igralke številko 8 pri Green Mercatorju, je to kapitanka Tamara Mausar. Številko 7, do konca tekme pa še do 20 minut. Še gledamo po hokejsko, pa je to zadnja tretjina tekme. Neustavljiva pa je in do konca trmasta Francozinja, številko 7 pri Krimu. Ali sem Pino in to je njen tretji zadetek. Vrata pa ponovno pri Zagorju 4.12. Andreja Perič. Po prvem polčasu 5 obramb te vratarke Zagorja. Tudi pri Zagorju se ne ostavi. Številko 7, Mile Sahlin. Opomin, ne, to pa je izključitev. Tamara Mausar pri Krimu. Nemo za bravo, šum se odajde, ajde! Šesta obramba Andreje Perič. Na napadu pa poskuša Zagorje. Obramba pa Miše Marinček, številka 12 v napadu Krimovke. Podaja Lane Krmčič, zadeval pa številko 13. Četrti zadetek Miljete Baranovske. Gremo, gol, ajde,
dela. Miša Marinček, Krivenc Pavranda, Miša Marinček, seveda pravda hlaskama tudi Alison Pino, ki je z Vito poslušala v krasti bogo igravki za golja in tako kapetanka prihaja ponovno v igro in krivoke v polni postavi. Sedna obramba, Andrej Perič, v vratih Zagorja, v napadu pa številka 31 poskuša za Zagorje Marija Obradović. Najboljša strelka pri gostjah, Gini iz Zagorja, 7 zadetkov in Ivane Ljubas. Pri Krimekatorju pa kapetanka z 9 zadetki, 4-8. Tamara Mausar. Thank you.
a Marina Osrka pomaga, fizjoterapeut Andrzej Poltrata. Zapraszamy Tamarina Osel. Zamieniała za Tamara Osel po 11, številko 6, Ekaterina Czeczkowa. Marinček, številko 16, je gol dosega, številko 20, Alja Korenin, četrti zadetek. In Krimok je dobrih 10 minut pred koncem tekme vodil 31 proti 24. Ah!
Ajmo se, ajmo se, ajmo se, ajmo se. Трети задетък Мария Обрадович, Тилюка 1.50 ки за голю. Десета обрамба па вратарка за голя Андреја Пелич. Најста обрамба Андреја Пелич. Павле Шиве през Вијезе, Пелица. Штивилко 20, па пошкодована Алија Корин. Помага и Андреј Потрата. Дјуте Вандес, дек се джене през Вијезе. Конти. Pa se pa smišba, znači, prvo bravo! Задела е Штилјуко 30, Ивана Лјубас, нин 8 задетек, до конца текне па ше 9 минут. Мария Обрадович се подасо силе на игрището изеначене. Прикинув между изключена е Екатерина Чечкова. Забива Павла Тончич. Četvrti zadetek Zale. Пети завите Калје Корин. Казан 2 минут за тренера на клуби за голја. Бојана Вогларја. На клопа игралка на место тренера, Штилјуко 15, Теја Ферфолја. Thank you.
Kadi tekni Lidman, 6. tekni Lidman, isključena pa številka 13, Likrimu Militan Bajramovska. Разбудил дерби в Господицах.
Poglejmo, štiri boli prednosti, ali bo dovolj, da Krime Kvartov, da ostanejo nepolaženi, zadeva pa 4-20. Šesti zadetek, ali je Koren v letošnjem prvenstvu še nepolažene Krimovke. Do konca pa še dobre 3 minute in 5 golov prednosti za Krim Mercator. Zadeva pa Pia Oblin. Njen četrti zadetek. 34-30 pa vodi Krim Mercator. Še tudi skočitvi sta pred Krimom še vedno. Izbirna igralka na manj pa najstrožja kazen za Krim Mercator, pa izključitev pri zagolju, izključena številka 15, Teja Ferfolja. Tretja najstrožja kazen za Krim Mercator pa izvaja številko 7, Alison Pino. Alison Pino pa izkušena zadeva. Četrti zadetek Alison Pino. Prvi z 7 metrov, minuto odmora pa je zahteval trener Zagorja Bojan Vognar. Najboljši strelki pri Zagorju z 8 zadetki Nili Irman, številko 6 in številko 30 Ivana Ljubas, pri Krimovkah pa 9 zadetkov kapetanke, številko 8 Tamare Mausar. Še ne poražen Krim Mercator. Prestrežena žoga pa je Koren do Alison Pino, ki vrača nazaj in zadeva 4-20. Alija Koren, 7 zadetek Alija Koren. In tako lahko že rečemo, da je tekma odločena. Nasmiha se zmaga Krim Mercatorju. Gledali pa smo zanimivo srečanje. Minula se je ostavila točno minuto pred koncem. Ivana Grubas pa nadaljuje z igro. Fizioterapeut Luka Piškur pomaga igralkam Zagorja. Še 60 sekund nas pa loči.
do konca tekme. Miše Malinček, Parza, Zbago, obramba Miše Malinček, številka 16. Do konca še 32 sekund in Alison Pinon nadaljuje. Lepa akcija, Krimov za konec, v kombinaciji Alje Koreni, vojna podaja in zaključek Alison Pino za 38 proti 31. In tudi v bloku uspešne Krimovke končala se tekma tukaj v Stožicah, Zbago 38 proti 31. Zagrim na tretjo poti, Geni Zagorjan, hvala lepa za obisk in spodbudo s tribun. Hvala in tudi na naslednje tekme Krimovke, Mercatorja, Žitarika, regionalna liga na Galjevici.